Za skupino Genije je izredno uspešno leto. Varno in zanesljivo smo obratovali naše objekte, dobavili vse količine električne energije našim odjemalcem, zagotovili stabilno oskrbo v Sloveniji in širši regiji z električno energijo, pa tudi dobavili precej velike količine plina. Tako da lahko ocenjujem, da je za nami tudi poslovno uspešno leto, predvsem pa smo v skupini dobro sodelovali pri pripravi predvsem programov za naprej in seveda dosegli, da imamo na vseh pozicijah primerne ljudi. V lanskem letu je skupina Gen presegla 2 milijarde evrov prometa, kar je uvršča med tri največje skupine v Sloveniji, pa tudi regijsko smo dosegli precej dobre rezultate. Naš poslovni izid pa presega planskega, tako na družbi kot na skupini in seveda tudi po dobičku smo pomembna družba v Sloveniji, pa ne le po dobičku, predvsem pri deležu dobavljene električne energije. Družba Gen je seveda investicijsko in pa seveda razvojno dejavno skupina, tako da smo v lanskem letu zaključili z investicijo v hidroelektrarno Brežice in jo otvorili in seveda imamo v popolnem obratovanju. Prevzeli smo daljinsko upravljanje hidroelektrarne Krško in pa dogradili dodatni blok plinske elektrarne v termoelektrarne Brestanica, ki je še v poskusnem obratovanju. Seveda pa smo pripravljali že investicije za naprej in to je pomembno predvsem za tiste investicije, ki so povezane z varnostjo v NEK-u, ki so pomembne za dolgoročno obratovanje NEK-a in ki bodo zagotavljali tudi dobre rezultate v bodoče. Leto 2018 imamo zastavljeno. Danes se pogovarjamo in razmišljamo o naslednjih letih. Predvsem imamo ravno tako zelo intenzivno investicijsko leto. V letu 2018 se izvaja pomemben remont v nuklearni elektrarni Krško za izvedbo vrsto investicij, ki bodo omogočale stabilno obratovanje tudi naprej. Tudi investicije povezane z prilagajanjem nuklearke in pa same hidroelektrarne Brežice in pa dokončanje oziroma popolni zagon termoelektrarne Brestanica. Seveda pa imamo v planu še nadaljno izgradno hidroelektrarno na Spodnji Savi. Predvsem želimo seveda nadaljevati za hidroelektrarno Mokrice, priprave na potencial v Srednji Savi, ampak najbolj pomembna investicija pa je priprava na drugi blok jedrske, ki se že danes v trgu in pa seveda v Sloveniji kaže kot nujno potrebna pri gospodarski rasti, pri večji porabi energije, pri porabljanju več električne energije za ogrevanje je že danes druga nuklearka potrebna.